dragi gledalci in dragi gledalke, zdaj že dobro veste, da v moji družbi so srede namenjene zdravju. Imamo rubriko Iz narave za vaše zdravje, vedno pa povabimo tudi kakšnega strokovnjaka, s katerim klepetamo o boljšem načinu življenja, o tem, kako odpraviti določene težave. In danes smo goste povabili magistro Ano Dobnik iz ordinacije Beladona. Prihaja iz Celja in lep dober dan. Dobar dan. Kako ste? Ja, super, odlično. Vožnja v Ljubljano je bila v redu? Je bila super, ja. Brez gužve? Brez. No, zelo vesela sem, da ste se odzvalo povabilo, da ste prišla v našo družbo. Ali? Namreč, veliko naših gledalcev ima težave z vneti, bolečinami, imajo razne operativne posege in tako naprej. In jaz vem, da imate vi rešitve za takšne in še kakšne težave. Drži, s čim se ukvarjate v vaši ordinaciji, v vašem salonu? Tako je, ja, naš salon Beladona, a ne, v Celju mi imamo bolj kot ne vse te storitve, ki pomagajo zakrepiti zdravje, izboljšati počutje, izboljšati samozavest pri ljudeh, predvsem razpoloženje, vse te storitve pomagajo k temu, a ne, da krepimo zdravje in izboljšamo počutje ljudi. Lahko povem, da njihova redna stranka sem tudi jaz, ne, trenutno hodim na ročno limfno drenažo, o čemer se bomo danes tudi pogovarjali, še prej pa si poglejmo njihov predstavitveni video. Ali je tole naredim? Center bioresonance Beladona z družinsko tradicijo odlikujejo sodobni pristopi, strokovnost in prijaznost. Naše poslanstvo je pomagati ljudem do boljšega fizičnega in psihičnega počutja, osveščati o zdravem načinu življenja in izboljšati njihovo samopodobo. Sensitive Imago 530, trenutno najnaprednejšim aparatom na trgu, upravljamo celične diagnostike in efektivne terapije. S 96% natančnostjo lahko predvidi trenutna možna obolenja ali predispozicije leteh. Naprava ima medicinski certifikat, prejela je zlato medaljo tehnološke inovacije. Najnaprednejša celična diagnostika v telesu posameznika prebere frekvence patološkega odstopanja, bakterij, virusov, glivic ali zajedavcev. Prisotnost leteh se lahko kaže v mnogoterih oblikah, kot so slabo počutje, bolečine, alergije, prebavne težave, migrene. Terapije intenzivno zvišajo imunski sistem, pospešijo celjenje ran, zmanjšujejo celični stres in lajšajo bolečine. S terapijami lahko odpravimo točno določene patogene v presežku, kateri negativno vplivajo na človeka. Stres zmanjšuje imunski sistem. Povezujemo ga z depresijo, debelostjo, nespečnostjo, slabim spominom in koncentracijo. Ročna limfna drenaža lajša bolečine v sklepih po poškodbah, operacijah, odvaja vodo iz telesa in celulit. Izvajamo posebne vrste masaž. Švedske klasične masaže, refleksne masaže stopal in terapevtske masaže. Posebnost centra so terapevtske masaže v kombinaciji z bioenergijo. Z rednimi izobraževanji, doma in tujini, ohranjamo kvaliteto naših storitev. S celostnim pristopom poskrbimo za zadovoljstvo in dobro počutje stranke. Vabljeni! Ja, vabite nas torej na Štajersko v Celje, ne, v center Beladona. Kaj točno, tole smo zdaj lahko videli, kaj točno izvajate v vašem centru? Ja, zdaj mi se lahko pohvalimo z najnovejšo bioresonanco, ki je s katero, no, odkrivamo vzroke kakšnih motilcev v telesu, slabega počutja, pod drugem pa tudi višamo imunski sistem s to napravico. Med drugim tudi delamo ročne limfne drenaže, a ne? Imamo specialiste za te stvari, potem masaže vrhunske, terapevtske, splošno, potem imamo tudi recimo stroček za preoblikovanje postave, kriolipolizo, tako da je bolj usmerjen center res za krepitev zdravja, pa za lepšanje zunanjosti, višanje imunskega sistema in pa samozavesti pri ljudeh.
Torej, dragi gledalci in dragi gledalke, vsi tisti, ki si želite ohraniti vitko telo ali pa ga dobiti, ne, in vsi tisti, ki zagotovo želite ohraniti vaše zdravje, ki želite delovati v smeri preventive ali pa kurative, če že imate kakšno zdravstveno težavo, vam torej v centru Beladona lahko pomagajo, bomo rekli tukaj na naraven način, ne, brez kakšnih tabletk in podobno. O tem bomo danes še veliko spregovorili. Vi si lahko med tem časom zdaj že pišete telefonsko številko, ki vidite spodaj izpisano na ekranu, torej 07 0 428 0 0 0 in seveda vabljeni pa tudi na njihovo spletno stran beladona.bioresonanca oziroma www.beladona.info. Ja. Tako, režija boste morda še tole izpisali med najnim pogovorom ali bomo vidi večkrat omenile. Torej, www.bioresonanca.info.si. Ok, odlično. Sicer pa imate izpisano telefonsko številko, kar verjamem, da bo za naše gledalce veliko, veliko lažje. Lahko se pohvalite, da v vašem centru, ne, gre za kar neko družinsko tradicijo, ne? Tako je. Vaša mama je začela z tako tem storitvami? Tako je. Pred 10 leti je mama začela z masažami in se tudi s tem vse možne variante masaž uveljavila v Velenju in še danes dela s tem Velenju. Potem smo pa malo nadgradile storitve z drugimi, ne, z bioresonanco, z ročno limfno drenažo, z ostalimi masažami, ki jih prej ni imela, recimo masaža otrok, masaža nosečnic in podobno, tako da se je malo bolj razvilo. Lahko se pohvalite tudi s tem, da k vam hodijo vrhunski športniki in druge znane osebnosti. Že je po tem trenutku pokazala tudi fotografije, kako te storitve opravljate. Kdo? No, koga zdaj lahko vidimo v tem trenutku? Denis Šketako in sicer ultramaratonc. Ne? On je eden izmed slovenskih vrhunskih športnikov. K meni je prišel predvsem zaradi nekega preizkusa, kako se bo pred in po treningu počutil po ročni limfni drenaži, kar je dejansko storitev fizioterapije. In kakšni so bili rezultati? Ja, odlično. On je imel zelo lahke noge, nič več ga ni nič bolelo, lahko se je gibal bolj sproščeno, ker kot vrhunski športnik ima zelo veliko treningov, tudi trikrat na dan. Dansko to so same neke mikropoškodbe, ki se ukvarjajo oziroma ustvarjajo v telesu in limfna drenaža pripomore k temu, da to hitreje zaceli. In seveda zmanjša čas regeneracije pri športnikih. Odlično. Še nekoga bomo lahko v tem trenutku videli na ekranu. Režija, prosim za naslednjo fotografijo. Nataša Robnik, ne? Ja, tako. Tudi ona, ultramaratonka, zdaj pred časom je celo Spartaton pretekla kar 246 km v Grčiji. Wow. In res je ženska kar taka mašina. Je prišla k meni prav tako z nekimi določenimi bolečinami, ki si jih je priborila na Spartatlonu. In smo tudi to zelo lepo uredile, umilile, hitreje zacelilo, hitreje bila na nogah, kar naprej na trening, oziroma naprej na treningih, tako da tudi zadovoljna. Zelo dobri odzivi. Ne samo športniki, bomo rekli, tudi druge znane osebnosti, od pevk, pevcev, no, zelo zanimivo mi je recimo bilo, da je vaše, bom rekla, vaša ordinacija pod vaše roke prišel tudi Čorčip, ne? Tudi to fotografijo imamo pripravljeno režija. Režija lahko slike kar pokaže, brez torej zadržkov. Evo ga, ja, malce prehitro ste predstavili, gremo še enkrat na tisto na zdaj, namreč tudi ta zgodba me zanima, kako je masirati takšno mišico. Ja, kar dobro. Sicer je tudi on športnik, ne? Tako je. Zdaj, on je večkrat na našem štajerskem koncu, ne, hodi mimo in je rekel, ja, nač se bomo malo glasili, malo probali ročno limfno, ne, potem tako in kako bo učinek. Tudi midva smo dosti razbremenila njegovo telo, ker, kot si rekla, dosti je med treningi, burilne veščine, ples, gor, dol, vse se mu dogaja, zdaj še celo snema, a ne, dejansko. In mu je kar razbremenilo, no, mišice in celotno telo, da je lahko se posveča svojim obveznostim. Ja, danes bomo kakšno besedo res namenili več, torej ročni limfni drenaži. Zakaj? Iz tega naslova, ker velim, da veliko, veliko vas ima torej težave z oteklimi nogami, z bolečinami v nogah, z občutkom, bomo rekli, kot da imamo dodatne uteži na nogah, ne? Veliko izmed vas ima težave z ožiljem, potem tudi s celulitom. Veliko vas je zagotovo po kakšnih operativnih posegih, po kakšnih, bomo rekli, virusnih obolenjih, ki
so nas prikovali na posteljo, zdaj pa bi radi se malce razbremenili, dvignili imunski sistem, razstrupili telo in to na naraven način. In to se torej da z ročno limfno drenažo. Morda še tale tehnika našim gledalcem ni najbolj poznana, čeprav vem, da jo zelo, zelo veliko predpisujejo že zdravniki. O čem torej govorimo? To je v bistvu čist naravna, manualna, spravi ročna tehnika. Brez olj, brez krem, brez kakršnikoli ostalih aparatov se izvaja po svetovno znanem dr. Wuderju in sicer zdravniku, ki je to tehniko razvil. To je tehnika, zelo, ki je zelo nežna. Tukaj se gre predvsem za zelo nežne potege kože. Jaz z rokami potegnem kožo stranke v določeno smer, kjer limfa teče, ker limfna tekočina, ki imamo vsi v telesu, teče samo v eni smeri. In limfni trener mora biti toliko izučen, toliko kvalificiran, da ve točno, katere poti limfa po telesu ubere, da točno ve, po kateri limfa teče. In zato obstaja ta tehnika takšna, da jo lahko z nežnimi potegi kože, se lahko na limfo vpliva in limfa potem steče hitreje. Gre se za pospešitev limfnega sistema. Za ročno tehniko. Mogoče na začetku še, ne? Kaj pravzaprav je limfa za tiste gledalce, ki to morda jim ni tako poznano, čeprav jo imamo čisto vsi. Brez limfe ni življenja v končni fazi. Tako, to je eden izmed drugih najbolj pomembnih transportnih sistemov v telesu. Prvega vsi poznamo, to je kri, ne? Krvni sistem. Druga je pa takoj limfa, limfni sistem. Sta ločena sistema in sicer limfa ima nalogo eno, da odpravlja toksine, odvečne snovi, strupe, prah in vodo iz telesa, torej vse, kar ni za nas dobro, bo ona prva in edina odplavila iz telesa ven. In po drugi strani prinese pozitivne celice, limfocite, če si že slišala, to so celice obrambnega mehanizma, potujejo po limfi in dejansko pridejo do kotičkov v telesu, da lahko zacelijo morebitne poškodbe, mikropoškodbe, karkoli se dogaja. In če z neko metodo, kot je ročna limfna drenaža, pospešimo limfni sistem, bo hitreje potem prinesla te celice v telesa, se pravi hitreje bo celila, ker hitreje pridejo celice, po drugi strani pa hitreje odpravljala nepotrebne snovi ven, se pravi čistila, razstrupljala in to je prav namen limfe, obstaja pa seveda metoda popolnoma naravna, ki lahko njen sistem pospeši. Je taka muhasta tekočina. Ona se zelo, zelo počasi premika po telesu in jo dejansko premikajo samo skeletne mišice, ko se mi gibamo. Jo mi nekako spodbujamo k njenim hitrim pretokom. Ne? Ali pa ročna limfna drenaža. To sta dve stvari, ki jo pospešita. Med tem, ko krvni obtok poganja srce. In zato gre bolj hitro. Zato je zelo dobro, ne, da, da smo več v gibanju, se bolj zdravo živimo, mogoče tudi kdaj pa kdaj nekako limfno, ker se limfa pospeši in ima vse te ugodne pozitivne učinke. Nekaj fotografij smo pripravili prej, potem. Jaz lahko svojo izkušnjo povem pri oteklih nogah, pri modricah. Ne? Modrice izginejo v dveh dneh, ja. Celulit, imunski sistem se dvigne, tako da trkam. Evo, ne, zdaj lahko vidite, ne? Torej, tukaj je mama, morda kar vi upišete, ja? Ja, tole je bil zvin gležnja. In sicer takoj po 20-minutni ročni limfni drenaži je že uteklina pošla, ud je malo bolj gibljiv, bolečina zgine. Ravno zato, kar sem prerekla, jaz sem na tem mestu limfni sistem pospešila in ko je pospešen, ima vse te vplive na telo. Hitreje voda tam odteče, zrahlja oziroma odpravi bolečine predela in hitreje seveda je v procesu celjenja. Tako da pri zvinih sploh se zelo hitro to popravi, tudi pri drugih poškodbah, ne, z ročno limfno drenažo, gre hitreje. Torej, režija, če imamo še kakšno fotografijo, vi kar pokažete tudi med tem časom, ko se mi o tem pogovarjamo, da bodo gledalci najbolj torej dobili ta občutek, kaj pravzaprav ročna limfna drenaža zmore. Tudi pri odpravljanju gubic, ne, in proti otečenim nogam. To je morda, bomo rekli, v današnjem svetu zelo pogosta težava zaradi, bomo rekli, stoječega dela. Aha, če še režija morda malce premaknete fotografijo nazaj, bomo videli, da je ročna limfna drenaža odlična tudi pri hitrejšem celjenju in tudi pri brazgotinah.
Tako, ko pospešimo z ročno tehniko limfo, ima vpliv na kolagen, spodbuja nastanek kolagena, zato se seveda uporablja pri lepotnih zadevah, naprimer proti gubicah, proti celulitu. Tukaj na tisti sliki pa smo videli, kako hitreje je celi, kot sem že povedala, in zaradi tega kolagena tudi odpravlja možnost, da bi se brazgotine potem videle. Aha, še ena, no, ravno o tem, kar sem želela govoriti, torej proti utečenim noga, no, tukaj se pa vidi res občutna razlika. Po kateri terapiji je to prvi, drugi, deseti? Tale je deseta bila. Uh-huh. Deseta je pa res, da gospodična, to je dejansko mlada, gospodična je bila, je imela kar močne edeme nog, v glavnem zabuhle noge, ne. Uh-huh. Punce mislijo, da so debele, v bistvu je pa lahko sam voda, ki se zadržuje, se pravi zastoj limfe zaradi različnega življenjskega stila. In je treba parkrat priti, da se limfni sistem pospeši, potem pa tudi voda odteče. In zdaj ene punce so nagnjene k temu, pa se jim v življenju večka dogaja, ene pa niti ne. Tudi pri nosečnosti se dosti pozna. Ene nosečnice imajo konstantno zatečene in zelo utekle noge, nekatere pa ne. Tak, da tudi pri mednosečnostjo hodijo nosečnice na ročno limfno drenažo, da jim noge razbremeni, da lažje hodijo, da utekline minejo, sploh pa plodovnica je polna limfe, ona je plodovnica limfa, a ne. In dojenčko lahko med ročno limfno drenažo so tu njegov ambient ščistiš, a ne. In je zelo, zelo dobro za mamico kot za otročka. Morda zdaj v tem trenutku, ne, za vse gledalce, ki nas spremljajo, kar konkretno naslovite ročno limfno drenažo na koga. Kdo smo torej mi, ki smo primerni, ne, bom rekla, za to tehniko, komu bi jo vse priporočali? Ja, seveda, tukaj je skor da ni omejitev. Priporočala bi od otrok, najstnikov, ljudi, ki so zelo stresno obremenjeni, starostniki, ki sploh zaradi edemo, se pravi zatečenih okončin, modric in podobno, športnikom ali pa osebam, ki se ukvarjajo športom, zaradi mikropoškodb med treningom. Potem imamo mogoče ljudje, ki konstantno trpijo zaradi glavoboli, migrena, kakršnikoli slabim počutju, mogoče kaki zelo stresno obremenjeni, depresije, močna psihična obolenja tudi, to limfna vse razbremeni, mlade mamice, ko so preveč obremenjene, tudi nosečnice, sem rekla, ne? Nosečnice. Tako da tukaj pravzaprav kontraindikacij ni, ali so? So kontraindikacije samo v primeru, da so neozdravljena rakava stanja, torej rak v telesu. Takrat se limfe ne dela. Ne delajo se tudi takrat, ko je vročina prisotna, se pravi, da imamo vnetje v telesu, da smo bolani, tak fejs, da imamo vročino. Potem se jo ne dela, če imamo kronično obolenje ledvic, ščitnično kronično res stanje, ne. Ampak to so res močna obolenja, pri katerih bi lahko limfna drenaža nekake reakcije pokazala, ki ne bi bile zdravju primerne. Ampak vse, kar ni to, kaj sem naštela, za druge vse je primerno. No, zdaj ste slišali, dragi gledalci in dragi gledalke, vsi tisti, ki bi radi ukrepili vaš imunski sistem, vsi tisti, ki bi radi imeli lahkotnejše noge, vsi starostniki, za katere rečemo, da so že kar malce okoreli, ne, težko se premikate, sklepi so tisti, ki so tečeni in boleči, noge so tiste, na Štajerskem rečemo, kar malce kipnene, ne. Tako. To bodo zdaj gledalci zelo, zelo dobro vedeli, o čem govorimo. Vsi tisti, ki imate kakršne koli bolečine, ali gre tukaj za bolečine zaradi kakšnega vnetja, kakšne revme, osteoporoze, ali gre tukaj za kakšne bolečine po kakšnem operativnem posegu, ste več kot dobrodošli torej na ročni limfni drenaži. Naj povemo, da tukaj gre za 100% naravno metodo odpravljanja teh bolečin, odpravljanje, bom rekli, teh vnetij. Priporoča se torej tudi otrokom, priporoča se tudi nosečnicam. Vemo, da nosečnice se tiste, ki imate otekle noge, kjer se zadržuje, bom rekli, tista prekomerna količina vode v telesu, tudi še enkrat zakrepitev imunskega sistema, smo jesensko-zimskem času, ko so virusi na pohodu. Za vse tiste, ki imate kakršnekoli migrene, glavobole, psihične težave, za vse tiste, ki bi se radi samo malce sprostili, pokličite v tem trenutku na 070 428
nič, nič. To telefonsko številko imate spisano tudi v spodnjem delu vašega ekrana. Zapišite si jo, torej danes vas vabimo v center Beladona. Nahajajo se v Celju, jih lahko povabimo tudi v Velenje ali raje vidite, da pridejo pod vaše roke? V Velenju prav tako delamo ročno limfno drenažo, zdaj osebno, jaz jo delam v Celju, ne moram biti na dveh mestih hkrati, ampak drugače pa je tudi mami izočena, tako da tudi ona počne. Če bi komu morda bilo bliže. Tako. Ne? Vsekakor pa vas torej vabimo v Celje, torej še enkrat center Beladona. Magistra Ana Dobnik je tista, ki vas bo razvajala za svojimi večletnimi izkušnjami in za svojim znanjem, ki ga je med drugim pridobivala tudi v tujini. Danes nam je kar v čas, da je lahko gostimo tukaj na Golica TV. Vi pa ste tisti, ki se boste lahko torej s pomočjo njenega znanja in njenih magičnih rok odpravili bolečine, odpravili vnetja, okrepili imunski sistem ter bomo rekli, dvignili kvaliteto vašega življenja. Še enkrat, telefonska številka je 070-428-000. Na tej telefonski številki ste vi dosegli kdaj do kdaj? Dejansko konstantno skoraj, no, razen ko nisem med delom ali pa ne v kakih takih urah, mogoče pozno zvečer, pozno zjutraj. Če se ne javljam, pokličem nazaj, tukaj ni nekih posebnih urno. Omejitev. Ni omejitev. Mi si bomo še enkrat pogledali predstavitveni video, torej centra Beladona, da boste videli, kako lepo urejene prostore imajo in kaj še drugega poleg ročne limfne drenaže vam nudijo. Potem pa prideva nazaj v vašo družbo, govorili bomo o tistih izjemnih zgodbah, ki jih ni malo, ne, v vašem centru. Govorili bomo tudi o bioresonanci, govorili bomo tudi o terapevtskih masažah in zagotovo še kakšna beseda ali več o ročni limfni drenaži, ki dela čudeže. Ostanite v naši družbi. Center bioresonance Beladona z družinsko tradicijo odlikujejo sodobni pristopi, strokovnost in prijaznost. Naše poslanstvo je pomagati ljudem do boljšega fizičnega in psihičnega počutja, osveščati o zdravem načinu življenja in izboljšati njihovo samopodobo. Sensitive Imago 530, trenutno najnaprednejšim aparatom na trgu, upravljamo celične diagnostike in efektivne terapije. S 96% natančnostjo lahko predvidi trenutna možna obolenja ali predispozicije leteh. Naprava ima medicinski certifikat, prejela je zlato medaljo tehnološke inovacije. Najnaprednejša celična diagnostika v telesu posameznika prebere frekvence patološkega odstopanja, bakterij, virusov, glivic ali zajedavcev. Prisotnost leteh se lahko kaže v mnogoterih oblikah, kot so slabo počutje, bolečine, alergije, prebavne težave, migrene. Terapije intenzivno zvišajo imunski sistem, pospešijo celjenje ran, zmanjšujejo celični stres in lajšajo bolečine. S terapijami lahko odpravimo točno določene patogene v presežku, kateri negativno vplivajo na človeka. Stres zmanjšuje imunski sistem. Povezujemo ga z depresijo, debelostjo, nespečnostjo, slabim spominom in koncentracijo. Ročna limfna drenaža lajša bolečine v sklepih po poškodbah, operacijah, odvaja vodo iz telesa in celulit. Izvajamo posebne vrste masaž. Švedske klasične masaže, refleksne masaže stopal in terapevtske masaže. Posebnost centra so terapevtske masaže v kombinaciji z bioenergijo. Z rednimi izobraževanji, doma in tujini, ohranjamo kvaliteto naših storitev. S celostnim pristopom poskrbimo za zadovoljstvo in dobro počutje stranke. Vabljeni! Te
Tele simpatične strokovnjakinje vas bodo pričakale v centru Biladuna v Celju. Naj vam povem, da jih je zelo, zelo enostavno najditi. Ne? Iz izvoza avtoceste Celje center, še mogoče minutka ali dve. Parkirišče je popolnoma brezplačno tam okoli in brez težav boste parkirali in se tudi sprehodili do torej strokovnjakinje Ane Dobnik, ki je v današnji oddaji v živo tudi v naši družbi. Morda si tisti, ki ste se pridružili naknadno, lepo vas pozdravljamo in seveda ostanite v naši družbi. Danes govorimo o težavah, ki se tičejo, bomo rekli, prav vseh. Imamo kakšno nosečnico, imamo kakšno mamico na porodniške, ki gleda naš program, imamo kakšnega, morda z malce starejšo letnico in ima težave z oteklimi, bolečimi nogami, z oteklinami, z kakšnimi, bomo rekli, ranami, z slabim imunskim sistemom, s kakšno virozo, z revmatičnimi obolenji, osteoporoza, artritisi, vse, kar vam v tem trenutku povzroča, bomo rekli, ali otekline ali bolečine, mi lahko garantirano odpravimo z ročno limfno drenažo. Ne? Tehnika, ki ni novodobna, to bomo morala povedati, ne? Ustaljena, tudi jaz kot medicinska sestra lahko povem, da naši zdravniki so jo zelo, zelo veliko svetovali in priporočali vsem po operativnih posegih. Komu je priporočate vi, morda za vse tiste, ki so naknadno preklopili na Golica TV? Ja, torej v bistvu res, kot si rekla, vsi, ki so po poškodbah, kakršnihkoli, po operativnih posegih, takoj tista faza po operaciji, pa še pred fizioterapijo, je ročna limfna direkcija, zato, ker enih 5-10 naredijo, pa se zelo hitro celi stanje pooperativnega predela, se pravi tega rane in podobno. Potem mladim mamicam, ker so preveč obremenjene na splošno, poslovnežen, ko so pred stresno obremenjeni, ker znižuje stres. Potem osebam, ki imajo zatekle, zabuhle noge, katere imajo težke, boleče noge, pa nimajo problema, vejo, da nimajo problema z ožiljem, recimo. A ne? Potem tudi proti krčnim žilam, proti celulitu se ročno limfno tudi upravlja, proti za zmanjšanje gubic recimo, za lifting obraza, za boljši tonus kože, za bolj sijočo in gladko napeto kožo. Vse to spodbudi hitrejši pretok limfe, ki ga lahko spodbudimo za ročno limfno drenažo. Brala sem tudi, da če redno hodimo na ročne limfne drenaže, imamo veliko, veliko manjšo verjetnost za nastanek rakavih obolenj. Ta informacija drži? Drži, ker je limfa v bistvu del imunskega sistema. In če krepimo imunski sistem, je sigurno manj verjetno, da zbolimo za kakršnokoli bolezni. Odlično. Tako da letošnje jesen in zimo ne bomo bolani, ne, da bomo imeli virusnih in ostalih obolenj. Sem prepričana, da bomo s pomočjo ročno limfne drenaže okrepili torej, naš imunski sistem in se obvarovali drugih še hujših bolezni. Ja, veliko krat govorimo o naših vodajah, kako pomembno je, da razstrupimo naše telo in kako pomembno je, da se posvetimo, bomo rekli, tistim naravnim rešitvam. Tistim rešitvam, ki nimajo stranskih učinkov in ki dejansko delujejo. In ena takšnih je zagotovo ročna limfna drenaža ali obraza ali našega telesa. Kako dolgo traja, koliko časa se morajo naši gledalci vzeti, ko pridejo k vam, da uživajo, da se sprostijo? Navadno eno uro, razen če se ne gre za specifične primere, terapevtske limfne, ko so poškodbe, ko so operacije, tam se potem zadržimo od 15 do 30 minut, recimo, ne, ker več nudi tkivo ne zdrži. Ne. Drugače pa eno uro, ja, za razstrupljanje težkih kovin, za kakšne lepotne zadeve celulit gubice, karkoli, je pa res, da eno uro se ne dela samo na enem predelu načeloma. Odvisno spet od potrebe stranke, ampak navadno vzamemo vsaj dva predela telesa, mogoče noge, obraz, hrbet, roke, ali pa če imamo specifiko zopet celulit, potem samo noge, gubice samo obraz, operacija samo tisti predel. Ki je za zrihtat, ki je za limfno, ne, ki je poškodovan oziroma operiran in podobno se potem prilagodimo na mesto telesa. Če ima kdo v tem trenutku torej težave z kakršnimi koli vnetji, če ste po operativnem posegu in se vam morda nek del ne celi, najbolje, če imate kakšne rane, če imate slab imunski sistem, otekle, boleče noge, ponavadi reče naši gledalci, vse sem že probal, pa nič ne pomaga, no mi vam garantiramo, da ročna limfna drenaža v salonu Beladona vam bo zagotovo pomagalo. Za več informacij, če imate kakršnokoli vprašanje in tako naprej, lahko pokliče na telefonsko številko 070 428
nič. Zapišite si to telefonsko številko, dragi gledalci in drage gledalke, tudi če imate morda planiran kakšen operativni poseg in bi potem radi se hitro nazaj vrnili v formo, bo ta telefonska številka pravšnja za vas. Glede na to, ne, da včasih ima kdo kakšen operativni poseg ali pa veliko je morda nepokretnih, po kakšnih kapeh, ki rabijo, bomo rekli, malce spodbuditi limfni sistem, se smo govorili vse te prednosti, pridete tudi na dom? Tako je, pridemo tudi na dom, to ni noben zadržek, tako da se vse da dogovoriti. Tisti, ki niso mobilni ne, in ki bi želeli terapije, torej strokovnjaki iz ordinacije Belladona, pride tudi na dom. Še enkrat naročila, informacije, vse, kar vas utegne zanimati, torej v tej izjemni tehniki, nič sedem, nič, 428, nič. Ja, danes smo se kar nekako bolj posvetile torej ročni limfni drenaži. O ročni limfni drenaži ste govorili že v stoletja, klasična medicina je priporoča, zdravniki so vas verjetno že kdaj ne, usmerili kakšnemu strokovnjaku, ki izvaja ročno limfno drenažo. Malo je pa res tisti, ki to, bom rekla, znate, izvaja tako, kot je treba. Prav vsak ne more biti strokovnjak ročne limfne drenaže. Tako je ponavadi, v bistvu to je specifika fizioterapije. In načeloma jo delajo fizioterapevti. V zdravstvu dela fizioterapevti, predvsem v namen porakavih obolenj, ker so ljudje, ki so seveda operirali bezgavke in jih, kjer nimajo več, fizioterapija potem to z ročno limfno uredi. Ampak drugače pa se da tudi izučiti preko inštituta direktnega po dr. Wuderju iz Avstrije, da si potem prav dobro kvalificiran, usposobljen ročni limfni drener oziroma specialist za ročno limfno drenažo. Kar nekaj je tistih pozitivnih izkušenj, ne, ki jih, bom rekla, vaše stranke, vaši pacijenti delijo z nami. No, dve sem se tudi jaz malce izbrskala iz Facebooka in zapisala je gospa Mateja takole. V salonu Belladona izvaja kvalitetno ročno limfno drenažo. Ana Dobnik, torej današnja strokovnjakinja, je poskrbela, da so bile moje noge dan pred tekmo lahke in sproščene. Prav tako sem salon obiskala dan po tekmi za hitrejšo regeneracijo. Ana je z limfo odpravila moje problematike. Zatekanja nog in poskrbela za odlično sproščeno počutje, tako da sem brez težav nadaljevala tudi s treningi. To je, da vsi športniki, ne, ki imajo težave z oteklimi nogami, ali pa tudi vsi starostniki, ne, ki ste se našli v izpisanih težavah, dobrodošli. Tudi Sonja je pisala, danes je bila na ročni limfni drenaži obraza, no tudi o tem še spregovorimo, zakaj obraza in komu se priporoča. Noro dobro občutek med samim dogajanjem in odlično sprostitev. No, tukaj se lahko pridružim temu tudi jaz, gubice, ne, zakaj izgledam 10 let mlajša, gledalci niso vedeli, ne, sem jaz stara komaj 15, ne, ampak ne, res šala na stran. Kaj delamo z ročno masažo obraza, torej limfno, ne? Jaz lahko svojih izkušnjah povem, da je izrazito z gubic manjša, veliko bolj napeta koža, tudi aken ni, ne, ni pa to edino, kar ta drenaža zmore. Tako, poleg tega, da globinsko čisti, dejansko vpliva na vegetativno živčevje, kar pomeni, da sprošča organizem in ker imamo na glavi največ teh endokrinih žlez, psiholoških teh žlez, hormonskih, ona to razbremeni tudi možganovina, torej možganska tekočina je sama limfa. In če lahko z neko metodo to tekočino pospešimo, da hitreje odvaja strupe iz tega predela, potem je zelo priporočljivo, ne, proti stresu, proti kakih psihičnim motnjim, depresijam, obolenjem, nespečnosti, slabem spominu, pomankanje koncentracije, vse to zelo pomaga pri ročno limfno. Pa seveda lepotne zadeve, lifting obraza, nečistoča kože gre, ne, proti gubicam, tak, to ono večno še boljše. Bomo mlade in napete. Ja, sploh za buhlost, ne, to se ženske zelo pritožujejo, ko so polne. Podbradki, ne? Včasih mislijo, da je to nek način špehec, ne, ampak je v bistvu samo voda lahko podbradek, ne. Tako da se vse potem izloči ven iz telesa. Kje najdete center Belladona? Najdete jih v Celju, dragi gledalci in drage gledalke. Vozi z avtoceste Celje center, potem še minutka vožnje in že se boste torej parkirali pred centrom Belladona. Naj povemo tudi to za vse tiste, ki ste po operativnih posegih, vsi tisti, ki imate strašne bolečine ali gre tukaj za bolečine po operativnih
operativnih posegih ali nasploh zaradi kakšnih reumatoidnih artritisov, osteoporoz in tako naprej, ročna limfna drenaža je tista, ki pomaga pri odpravljanju bolečin, ki pomaga do bolj lahkotnih nog, ki pomaga, evo, zdaj vidite, ne, če imate kakršne koli težave z oteknimi gležnji, nogami, nasploh s krčnimi žilami, pomaga pri odpravljanju tudi tega, blaži, lajša. Stranke ponavadi povedo, da je njihov korak laže, laže se premikajo, zjutraj laže vstajajo, ni tista okorelosti, ne, ki vas dosti krat srečuje. Tudi pri hitrejšem celjenju ran, tudi pri hitrejšem, bomo rekli, celjenju in odpravljanju brazgotin je odlična. In telefonska številka, kjer se torej na njihove storitve lahko naročite, je 070-428-000. Morda še takole za na konec, ker smo malce na stran postavili druge storitve, ki so prav tako vrhunske, kaj vse še lahko, bom rekla, koristijo pri vas naši gledalci? Torej tudi bioresonanco, ne, ki je odlična za? Tako, za mogoče diagnosticiranje kakšnih problemov v telesu in potem s tem tudi odpravljanje, lajšanje problematik, višanje imunskega sistema sploh, potem masaže terapevtske, švedske klasike, masaža otrok nosečnic, ročna limfna, kot smo rekle, ponove imamo maderoterapijo, z lesenimi valčki, zdrobimo celulit, in ta se dobro kombinira z ročno limfo, seveda, ker limfna drenaža prav tako odpravlja celulit in manjkrat pridejo in imajo hitrejše rezultate, recimo. Pa kriolipoliza za zamrzovanje maščob, se pravi spet za preoblikovanje telesa, tako da je kar pestra. Pestra ponudba za zdravje in dobro počutje. Vabite jih torej v center Beladona v Celju. Tako, v Celju, v Novi vasi. Tako če je treba, pa pridete tudi na dom. Tako je, ja. Odlično. Tako, dragi gledalci in dragi gledalke, še enkrat zapišite si spodaj izpisano telefonsko številko za vse informacije, za vsa vprašanja. Morda, če vam v tem trenutku kaj ni bilo jasno ali če nismo kaj dobro povedali in bi želeli vprašanje, torej tista navadna stacionarna telefonska številka, mobilnika, 070-428-000. In z velikim veseljem, torej strokovnjakinji iz ordinacije Beladona, pomagajo. Slišali ste ali pri diagnosticiranju težav ne večkrat potožite, vse me boli, zdravniki pa nič ne ugotovijo. No, bioresonanca je tista, ki zmore diagnosticirati vaše obolenje. Če imate težave torej z bolečinami, če ste po kakšnem operativnem posegu, če bi radi naredili eno razstrupljanje vašega telesa in tako naprej, vas torej vabijo na ročno limfno drenažo. Če bi se radi samo malce razvajali, če imate kakšen išijas, če imate kakšne bolečine v hrtu, hrtenici, vas vabijo na terapevtsko masažo. Če bi želeli odpraviti gubice, pa vas vabijo torej na ročno limfno drenažo. Obraza. Vse to in še več, torej v ordinaciji centra Beladona. Mi si bomo še enkrat pogledali prispevek, vam se pa iskreno zahvaljujemo za vse to znanje in gostovanje v naši oddaji. Najlepša hvala, enako. Tako, gremo na prispevek, potem pa na veliko dobre glasbe. V naši družbi je bila magistra Ana Dobnik iz ordinacije Beladona. Center bioresonance Beladona z družinsko tradicijo odlikujejo sodobni pristopi, strokovnost in prijaznost. Naše poslanstvo je pomagati ljudem do boljšega fizičnega in psihičnega počutja, osveščati o zdravem načinu življenja in izboljšati njihovo samopodobo. Sensitive Imago 530, trenutno najnaprednejšim aparatom na trgu, upravljamo celične diagnostike in efektivne terapije. S 96% natančnostjo lahko predvidi trenutna možna obolenja ali predispozicije leteh. Naprava ima medicinski certifikat, prejela je zlato medaljo tehnološke inovacije. Najnaprednejša celična diagnostika v telesu posameznika prebere frekvence patološkega odstopanja, bakterij, virusov, glivic ali zajedavcev. Prisotnost leteh se lahko kaže v mnogoterih oblikah, kot so slabo počutje, bolečine, alergije, prebavne težave, migrene. Terapije intenzivno zvišajo imunski sistem, pospešijo celjenje ran, zmanjšujejo celični stres in lajšajo bolečine. S terapijami lahko odpravimo točno določene patogene v presežku, kateri negativno vplivajo na človeka. Stres zmanjšuje imunski sistem. Povezujemo ga z depresijo, debelostjo, nespečnostjo, slabim spominom in koncentracijo.
ročna limfna drenaža lajša bolečine v sklepih po poškodbah, operacijah, odvaja vodo iz telesa in celulit. Izvajamo posebne vrste masaž. Švedske klasične masaže, refleksne masaže stopal in terapevtske masaže. Posebnost centra so terapevtske masaže v kombinaciji z bioenergijo. Z rednimi izobraževanji, doma in tujini, ohranjamo kvaliteto naših storitev. S celostnim pristopom poskrbimo za zadovoljstvo in dobro počutje stranke. Vabljeni!